Spodbujanje zanimanja za tehnične in naravoslovne poklice ter razvoj inovativnosti med dijaki sta ključna, saj bomo s tem dvignili dodano vrednost in konkurenčnost, podarja Edita Krajnovič, ki je povezovala pogovor o karieri inženirja. V Sloveniji potrebujemo pravo razmerje med družboslovnimi in naravoslovnimi poklici in gimnazijci so pravi, da jih usmerjamo v inženirstvo, v inovativnost, ker tam se ustvarja vrednost, ki pa seveda potrebuje potem v nadaljevanju prave poslovne modele. Mladi so z zanimanjem prisluhnili pogovoru s podjetniki, med katerimi so tudi nekdani dijaki Brežiške gimnazije. Mogoče je moj namen, da jih spodbudim, da razmišljajo o podjetništvu že v zgodnih fazah njihovega študija, ker preko začneš delati v podjetništvu, lažje pravzaprav neko podjetniško pot razviješ, ker ko si študent, ni nobenih rizikov, nimaš družine, imaš čas. Šušterič sodelavci razvija medicinske naprave. Inovativne zamisli pa imajo tudi gimnazijci, ki že razmišljajo o inženirskem poklicu. Jerneja Glasa recimo zanima razvoj košarkarskih copat. Sem začel tudi doma razmišljati, kaj bi lahko boljšo z kakšnimi čevlji za košarko in potem poskušam kakšno skico narisati, pa že kakšne svoje materiale, da bi izumil tudi, ali pa kakšne ideje, kak bi združil določene materiale, ki jih tudi naj že uporablja. Ne? Mladi v inženirskem poklicu vidijo svetlo prihodnost in pritrjujejo mnenju sogovornikov, da je treba inovativne zamisli začeti razvijati čim prej.